odprli drugi del vrtca v Šentjerneju. Novomeško bolnišnico bo še naprej vodila Milena Kramar Zupan. Uspehi bratov Štrbenk. Lepo pozdravljeni. V Šentjernejski vrtec Čebelica je od 1. septembra vključenih 381 otrok in sicer v novi vrtec ter v enoto Živžav v Orehovici in osnovno šolo. Med letom naj bi odprli še dva oddelka, torej bodo imeli več kot 400 malčkov. Pogoji za delo vzgojiteljev in bivanje otrok so zdaj takšni, kot morajo biti, je ob današnjem uradnem odprtju drugega dela vrtca poudarila ravnateljica Ana Srpčič. Lani junija so se preselili v prvi del novozgrajenega vrtca, medtem ko so vrtec 2 še gradili. Zdaj se otroški vrvež razlega že v obeh. Z naložbo so ogromno pridobili. Dobili smo telovadnico, veliko v prvi fazi, manjšo telovadnico v drugi fazi, v kateri je danes potekala prireditev. Tudi sicer dodatni prostori za didaktična sredstva, za delo s otroci s posebnimi potrebami, pa naša velika zbornica v prvi fazi. A ni šlo brez zapletov ob izgradnji. Naložba vredna 4,6 milijona evrov brez davka, od česar so 1,2 milijona pridobili iz ekosklada, se je tako zaradi pomankljivosti kot nadstandarda podražila za 500 tisočakov. V prvem planu ni bila ta zunanji objekt za igrala, niso bili sušilci za vlago, elektroinstalacije, večji priključki, večje inštalacije. Za otroke in njihove starše bo sicer v prihodnje pomemben tudi projekt Šentjernejska učna pot, ki ga je občina junija prijavila na 4. javni poziv Las Dolenjska in Bela krajina in na katerem se obeta finančno podporo. In smo to skupaj združili z učno potjo, igrali in da se tudi ta del, se pravi, poti od nekje od centra Šentjerneje, bi lahko tako rekel, pa do šole in vrtca, ta pot uredi kot učna in tudi lažji pristop do šole. Učno, peš in kolesarsko pot bodo uredili na zelenici od šole mimo vrtca, zdravstvene postaje in občina do Čampovega kozovca in Kaze Krka. Zasadili bodo drevesa in medovite rastline, postavili informativne table z izobraževalno vsebino, otroška igrala in fitness na prostem ter uredili klopi in razsvetljavo. Za vrtec, ki je poleg občine, šole, čebelarskega društva in tamkajšnje trgovine, partner v projektu, je učna pot pomembna. Da se pridobijo še dodatne površine, kjer se otroci lahko izobražujejo v določenih temah. Naprimer, predviden je tudi del, kjer bi čebelari imeli svoje vsebine, recimo, in potem se tam lahko tudi naši otroci sprehodijo in se kaj naučijo novega o čebelah. Med šolo in vrtcem naj bi uredili še učilnice na prostem za potrebe obeh ustanov. Vsekakor bo okolica s tem bolj urejena in izkoriščena, se strinjata naša sogovornika. V zadovoljstvo tako otrok kot staršev. 5 posavskih občin pa je združilo moči v oblikovanju projekta Zelena doživetja Posavja, v katerem so si zadali cilj polepšati zanemarjene javne površine v občinskih središčih z možnostjo takšne oživitve, ki bi pripomogle k turistični ponudbi. Bistrica ob Sotli, Krško, Kostanjevica na Krki, Sevnica in Radeče so imele skupaj na razpolago dobrih 200 tisoč evrov, od tega je bilo 150 tisoč evropskih sredstev. Nosilka projekta je bila Krška občina z največjim deležem dodeljenega denarja, to je 86 tisoč evrov. Uredili so 5 parkov in osmislili raziskovalno igrico o znamenitostih mesta. Poleg tega smo v sklopu projekta seveda tudi usposabljali tudi turistične vodnike, pa izvedli ogromno nekih igrificiranih delavnic. Sevničani so se posvetili urejanju gozdnatega dela grajskega hriba. Prva pridobitev je didaktično igralo, v katerem je prikazanih 32 deblak, v katerem je prikazanih 32 različnih vrst dreves. To je v bistvu poučno, učno, didaktično igralo in zaradi res te svojstvenosti smo že pridobili prve oglede na te tematski poti. Naslednji mesec bodo postavili še eno didaktično igralo, da bo gozdna pot še zanimivejša, je povedala Prnovškova. V Kostanjevici na Krki so se posvetili zelenim površinam od Krakovskega gozda do otoka, kot domačini pravijo prireditvenem prostoru pri šoli. Tam so kot igralo postavili skulpturo z letošnje forma vive.
Torej, Forma Viva je pravzaprav bila neka rdeča nit kompletnega tega projekta. Označili smo tudi skulpture, to že v prvi fazi, neko pojasnevalno tablo smo naredili za Forma Vivo, ozelenili nekaj prostora v Kostanjevici na Krki in pa izvedli kar precejšnje število otroških delavnic. V Radečah so na tržnici naredili zeliščni vrt, v Bistrici ob Sotli pa senzorično igrišče. Vse te pridobitve so vključene v lokalno turistično ponudbo. Na včerajšnji 13. seji Sveta zavoda Splošne bolnišnice Novo mesto so izvolili novega predsednika Sveta zavoda Jureta Ročnika. Še pomembnejša točka pa je bila imenovanje novega direktorja oziroma direktorice bolnišnice za prihodnja 4 leta. Na tem mestu še naprej ostaja Milena Kramar-Zupan. Svet zavoda je obravnaval 2 prispeli vlogi na razpis za direktorja za mandatno obdobje od 1. januarja 2020 do 31. decembra 2023, ki bi objavljen 16. avgusta. Svet zavoda je, kot je danes poročil predsednik Jure Ročnik, za direktorico soglasno imenoval Mileno Kramar-Zupan, ki je bolnišnico vodila že zadnja 4 leta. Soglasje k predlogu sveta zavoda mora zdaj podati še minister za zdravje Aleš Šabeder. Letos obeležujemo 10. obletnico sistemskega delovanja SVITA, društvenega presejalnega programa za zgodnje odkrivanje oziroma preprečevanje raka debelega črevesa in danke. Podatki iz registra kažejo, da se začne ta rak izraziteje pojavljati pri ljudeh nad 50 let in je po umrljivosti za rakom na 3. mestu. Je pa od uvedbe programa umrlih nekoliko manj. Zato je ključna odzivnost vabljenih v program. Da bi bil program učinkovit pri zmanjševanju umrljivosti zaradi raka na debelem črevesu in danki, se mora vanj vključiti vsaj 70% vabljenih. To bi pomenilo najmanj 200 smrti manj na letni ravni. Pomembno je zavedanje o pomenu programa. Poznam, ja. Povejte, zakaj gre? Pa to je pregled črevesja, recimo možnosti, da je rakotvorb in tako dalje. Ste že kdaj dobili vabilo? Sem. Ste se odzvali? Sem. In da oče dobiva na dom, no? To povabila. Se odzove? Mislim, da se je. Seveda poznam, sem bil tam že. Že, se odzovete vedno? Enkrat se sem, zdaj sem pa že prestar, več me ne kličejo. To je ta pregled blata. Ste dobili to vabilo, ste se odzvali? Nisem. Nisem potrebe, nisem čutil, da je nekaj črvič. Moramo vedeti, da so znaki lahko dokaj prikriti, čeprav je človek že lahko zbolel za rakom debelega črevesa ali danke. To so znaki, kot so bolečine v trebuhu, potem spremenjeno odvajanje, bodi si menjavanje zaprtosti in driske, krvavitve na blato, črno blato, potem kot svinčnik tanko blato. Odzivnost na program se je z 50% ob uvedbi postopoma dvigovala. V novomeški zdravstveni regiji je ta nad slovenskim povprečjem in se je v 10 občinah od lani izboljšala, a so med njimi do 20% razlike. Tako da Šentrupert, kjer je odzivnost nad 80%, je v letošnjem letu zelo veliko naredil oziroma se je poznalo, da je ta odzivnost v tem kraju zelo visoka. Moram pa reči, da kljub temu, da Krško še vedno capla nekje zadaj, se je odzivnost tudi v tej občini dvignila. Vabilo v program vsaki 2 leti prejme vsaka zavarovana oseba med 50 in 74 letom. Izpolnijo vprašalnik, nato pa iz Svitovega centra pošljejo sam vzorec za odzem blata, odda na pošti in potem v primeru, če gre za pozitiven izvid, potem dobi obvestilo, da je potrebno urediti kolonoskopijo. Sicer pa dobi vabilo vnovič čez 2 leti. V organizaciji Centra za kreativnost, ki deluje pod okriljem Muzeja za arhitekturo in oblikovanje, so se med 6. in 10. septembrom na Pariškem sejmu predstavili tudi slovenski oblikovalci in neodvisni proizvajalci pohištva. Po zaslugi Aklih Design Studija iz Zabrdja pri Mirni je imel sejem tudi dolenski pridih. Člani Aklih Studija se ukvarjajo z oblikovanjem blagovnih znamk, spletnih strani in produktov. Na Pariškem sejmu, ki je eden najpomembnejših sejmov notranje opreme, so se javnosti predstavili z 2 proizvodoma. Prvi produkt je tole stojalo za dežnike, narejeno iz betona.
Razvili smo 4 modele za eno dežnik, 3, 5 ali 15 dežnikov. Prednost predvsem tega dežnika je, da je zelo funkcionalen, estetski. Drugi proizvod pa je 3D tiskana svetilka, narejena iz borovega lesa in PLA škrobne plastike. Največja dodana vrednost je to, da jo lahko sami izdelujemo s pomočjo 3D tiskalnika. Imamo lahko konstantne izboljšave, ne gre za visokoserijski proizvod, ima pa še druge čisto funkcionalne lastnosti, 4 recimo pozicije. Ožjo ekipo sodelavcev sestavljajo 4 člani, ob dodatni pomoči še 3. Predvsem naše oblikovanje sloni na razvoju in analizi produkta oziroma ali pa storitve. In ravno pri tem produktu se je pokazalo, da lahko sami proizvajamo in načrtujemo produkt, no, s pomočjo lastnega tiskalnika. Sodelovanje na pariškem sejmu jim predstavlja potrditev njihove poslovne poti, na katero so stopili pred 5 leti. Definitivno pomeni večjo verodostojnost, kredibilnost podjetja, kjer nastopa skupaj še z večjimi proizvajalci in dobro stopno točko do večjih distributerjev. Mlada ekipa zagnanih oblikovalcev, katerih povprečna starost je 26 let, tudi v prihodnje stavi na znanje in dostopnost do naročnikov. O njihovem dosedanjem delu pa že pričajo nekatera priznanja in nagrade. Iz sveta oblikovanja pa še v športne vode. V brežiški občini je šport dobro razvit, ob pomembnih dosežkih pa se tamkajšnji župan športnikom, ki na ta način širijo prepoznavnost občine, posebej zahvali. Te pozornosti sta bila deležna tudi brata Oštrbenki iz kajak kanu kluba Čatež, za katerima je izjemna sezona v slalomu in spustu po divjih vodah. Vid Oštrbenk je svetovni prvak v spustu na divjih vodah in tretji v slalomu. Cilji za naslednje leto so, da prijem v reprezentanco mlajših članov v slalomu ter pa v šprintu na divjih vodah. Najboljši uspeh mi je skupno 2. mesto na svetovnem, potem pa še 3 bronaste medalje in zmaga evropskega pokala. Trenirajo oče in ker je vse v družini že dobrih 12 let podrejeno temu športu, je zelo ponosen na skupne dosežke. Dobri rezultati privabijo tudi nove mlade člane v klub, ki ima progo za trening na Krki na Griču. Ta proga, ki je zdaj trenutno imamo, je dovolj tam nekje do 14 let. Vse ostalo moramo dodajati z ali tacnom ali v solkano, kar pa seveda pomeni izjemno veliko časa, izjemno veliko denarja. Res moramo toliko več pol recimo doma narediti, da lahko pol dosežemo take rezultate. Ne? Se nam vsi čudijo, kako je to dejansko sploh možno. Oštrbenk si želi, da bi se čim prej uresničili načrti o centru vodnih športov na akumulaciji brežiške elektrarne s kajak kanu progo po svetovnih merilih, kot je bilo obljubljeno ob umeščanju elektrarne v prostor. V prihodnjem letu bo občina pridobila smernice za projektiranje centra. Seveda pol kasneje bo vse odvisno tega, ali bo možno dobiti za ta centr tudi kakšna sofinancijerska sredstva strani države ali pa evropske sredstva, kajti dejansko to bo to kar precejšen zalogaj. Sem pa prepričan, da je to bi bila ena res izjemna priložnost tako za razvoj športa kot razvoj turizma. Najhitreje bi tak center zgradili, če bi ga država ocenila kot projekt vzhodne kohezijske regije, je dodal Molan. Bomo videli, kaj bo prinesel čas in koliko vode bo preteklo do takrat. Hvala za pozornost in lep večer v naši družbi vam želimo.